Spoštovana predstavnica in predstavniki medijev, lepo pozdravljeni na novinarski konferenci Fakultete za uporabne družbene študije v Novi Gorici. Na predstavitvi nove iz serije raziskav, javnomnenjskih raziskav pod imenom Slovenski utrip. Rezultate aktualne raziskave bo predstavila izredni profesor dr. Matevž Tomšič. Meni pa ime Borut Romčević in sem ravno tako izredni profesor na Fakulteti za uporabne družbene študije v Novi Gorici. Tokratna raziskava se osredotoča na vprašanja iz področja razvoja in dela, se pravi tematika, ki je pravzaprav že nekako tri leta zelo, zelo v ospredju, odkar se je pač začela ta globalna gospodarska kriza in potem zelo močno vplivala tudi v Slovenijo in razgalila našo globalno nekonkurenčnost. Prav tako se dotikamo, kot tudi vedno, aktualnih, skoraj dnevno političnih vprašanj in pa vprašanj v zvezi s podporo političnim strankam. In pri tokratni raziskavi je povezava med tem splošnim znanstvenim delom in aktualnim dnevno-političnim delom še posebej močna. Lahko bi celo rekli, da gre za neke vrste usodna povezanost, tako v pozitivnem kot v negativnem smislu. Nekaj osnovnih podatkov o raziskavi. Raziskavo smo izvedli med 25. in 28. oktobrom leta 2010. Šlo je, kot običajno, za telefonsko anketo na populaciji polnoletnih prebivalk in prebivalcev Republike Slovenije. Tokratni realizirani vzorec 906 anketirank in anketirancev. Šlo je za stratificirani slučajni vzorec, na kateremu smo kasneje, kot običajno, izvedli tudi poststratifikacijo. Se pravi, da gre za reprezentativen vzorec, iz katerega lahko sklepamo na celotno slovensko populacijo. Pa se kar lotimo predstavitve osnovnih rezultatov. Prvo vprašanje, ki smo ga zastavili, je, če ocenjujete na splošno, ali bi rekli, da večini ljudi lahko zaupamo, ali menite, da je treba biti z ljudmi zelo previden. Gre za izrazito pomembno vprašanje, kajti to vprašanje se je v znanstveni skupnosti uveljavilo kot neka proksi spremenljivka mera socialnega kapitala. Vidimo lahko, da je komaj 14 odstotkov ljudi meni, da lahko ljudem na splošno zaupamo. V primerjavi z lanskimi rezultati, ko smo ravno tako v primerljivem terminu zastavili to vprašanje, lahko zaznamo celo upad. Ne gre le za težavo, da smo od letos upadli glede na lansko leto, gre že za daljši trend. Namreč s temi rezultati se dejansko vračamo nekako na začetek 90-ih let, ko je bilo stopnje generaliziranega zaupanja v Sloveniji komaj dobrih 13 odstotkov, z gospodarsko rastjo, krepitvijo pozitivne politične kulture in tako naprej, je ta stopnja zaupanja začela rasti in v začetku novega stoletja smo prišli že preko 20 odstotkov. Tudi ta številka ni zelo visoka, kajti v razvitih demokratičnih družbah, še posebej recimo v skandinavskih, je stopnja generaliziranega zaupanja preko 50, v nekaterih primerih tudi preko 60 odstotkov. Se pravi, Slovenija se po tem vprašanju zelo, zelo slabo odreže in to ima tudi močne posredne posledice na zaupanje v pravno državo, na gospodarsko delovanje in tako naprej. Več o tem morda kasneje, če vas bo to zanimalo. Kakšna je demografija slovenskega zaupanja? Moški so načeloma nekoliko bolj zaupljivi od žensk, seveda še vedno v pretežni meri nezaupljivi. Z naraščanjem stopnje izobrazbe in dohodka narašča tudi stopnje zaupanja, kar je seveda razumljivo, kajti z višjo izobrazbo, z višjim dohodkom, je tudi strošek oziroma cena zlorabe zaupanja nižja. Lahko bi rekli, da si v slovenski družbi seveda zaradi tega premožnejši, bolj izobraženi lahko privoščijo nezaupanje,
šibki, se lahko privoščijo zaupanje, šibki sloji precej težje. In zaupanje seveda upada s starostjo. Drugo vprašanje, ki smo ga ravno tako ponovili, glede na lansko leto, je, ali po vašem mnenju obstaja v Sloveniji široko soglasje o viziji razvoja. Vidimo lahko, da je tudi tu delež te, ki menijo, da to soglasje obstaja, upadel. Komaj 22% naših anketirancev meni, da v Sloveniji tako soglasje obstaja. Z naraščanjem stopnje izobrazbe in dohodka narašča tudi dvom v obstoj soglasja o viziji razvoja. Največ dvoma o obstoju soglasja je med srednjo generacijo, se pravi starejšimi od 30 in mlajšimi od 55 let. Volivci vladnih strank v relativno večji meri, a še vedno manjšinsko, verjamajo v obstoj soglasja o viziji. Zelo pomembno vprašanje je tudi, kaj po vašem mnenju najbolj prispeva k gospodarski uspešnosti. Tu smo našim anketirancem ponudili tri možnosti. To so pridni delavci, investicije ali inovacije. Več kot lansko leto, torej skoraj polovica naših anketirancev ocenjuje, da so pridni delavci tisto, kar najbolj prispeva gospodarski uspešnosti, kar seveda drži do neke mere, pa to izraža zelo tako industrijsko, moderno ali pa celo predmoderno miselnost, kar seveda je problematično z vidika dejstva, da smo država, da imamo gospodarstvo, ki lahko svojo konkurenčnost izboljšuje izključno na podlagi seveda investicij in pa inovacij. Zdaj investicije se v letošnjem letu bistveno bolj v višji meri kot lansko leto, pa še vedno v zelo mehkem deležu izkazujejo kot dejavnik uspešnosti, se pravi glede na mnenje naše populacije. Zaskrbljujoče pa je, da zelo veliko manjši delež kot lani meni, da so inovacije tisto, kar lahko prispeva gospodarski uspešnosti naše države, komaj 30%. Ženske v povprečju bolj verjamejo moč dela, moški pa se v večji meri zanašajo na inovacije. Bolj izobraženi in tisti z višjimi dohodki v relativno večji meri verjamejo pomen inovacij in investicij, manj pa v pridne delavce. In še eno pomembno vprašanje. Ste v zadnjem letu v svoji organizaciji ali podjetju predlagali kakršnokoli tehnološko ali organizacijsko izboljšavo? Poudarjam, da smo to vprašali zgolj tiste, ki so zaposleni oziroma so zaposleni v lastnem podjetju kot podjetniki. In vidimo lahko, da je komaj 38,8% populacije v svoji organizaciji predlagalo kakršnokoli izboljšavo. Poudarjam besedo kakršnokoli. Tu nismo spraševali po nekih ključnih inovacijah, prebojih, napredkih, ampak o kakršnikoli izboljšavi. Kajti zelo pogosto se v konkurenčnosti izkaže, da so tudi številne postopne, inkrementalne inovacije lahko igrajo seveda pomembno vlogo. Razveseljivo pa je, da se je ta delež glede na lansko leto do neke mere povečal, vendar pa ne zelo bistveno. Moški so po lastnih izjavah bolj inovativni. Deklarirana inovativnost ravno tako narašča z naraščanjem stopnje izobrazbe in dohodka. In tudi mlajše generacije lahko opazimo, da so po lastnih izjavah bolj inovativne. Še vprašanje o fleksibilnosti slovenske delovne sile. Naše anketirance vprašamo, kaj od naštetega bi bili pripravljeni storiti, da bi dobili znatno bolje plačano službo. Zelo velik delež slovenske populacije se je zato pripravljen dodatno usposabljati. Z 80% smo dejansko lahko zadovoljni s tem podatkom in glede na lansko leto iz razumljivih razlogov, kriza, težave pri zaposlovanju, je ta odstotek višji, precej višji, 10% več se je za to odločilo. Več kot polovica populacije je tudi pripravljena začeti študij na fakulteti za pridobitev višje stopnje izobrazbe. Tudi razveseljiv podatek. Kar pa je posebej pomembno,
z vidika že skoraj pregovorne nefleksibilnosti slovenske delovne sile, o čemer so tudi potekale številne javne razprave, pa je dejstvo, da se jih je kar ena tretjina slovenske populacije pripravljena preseliti za bolj plačeno službo v drugo regijo. Morda se vam zdi ena tretjina malo, tudi je dokaj malo, vendar pa lahko vsaj opazimo, da gre za nek pozitiven trend, se pravi, da lahko upamo, da se v prihodnosti ne bo dogajalo, se pravi, po oživitvi gospodarske aktivnosti, da bomo imeli v neki regiji presežek delavcev, v drugi regiji pa ne bodo zaradi nefleksibilnosti delovne sile imeli priložnosti delo sploh uvoziti. Veliko nižji je delež tisti, ki so se pripravljeni preseliti v drugo državo, pa tudi v tem primeru lahko vidimo, da imamo opravka z nekim pozitivnim trendom. V vseh teh primerih gre za statistično značilne razlike. Srednji, višji in visoko izobraženi, mlajši in tisti z višjimi dohodki, so se v večji meri pripravljeni dodatno usposabljati. Mlajši, srednji izobraženi in tisti brez lastnih dohodkov so se v največji meri pripravljeni pisati na fakultetni študij, ker to je pač tisto, kar lahko počnejo, zato imajo čas, gre v bistvu za kar pomemben osebni projekt. Najmanj interese za to pa imajo poklicno izobraženi. V drugo regijo so se pripravljeni preseliti predvsem mladi, se pravi stari do 34 let, srednji, višji in visoko izobraženi ter tisti z višjimi dohodki, to ne tako je pričakovano. Nekaj podobnega lahko ugotavljamo tudi pri pripravljenosti za preselitev v drugo državo, vendar pa so ti deleži v vseh kategorijah manjšinski. Še eno vprašanje. Kakšno zaposlitev bi vi osebno raje izbrali, če bi lahko izbirali? Na eni strani med službo za višjo plačo, a večjim tveganjem izgube zaposlitve, ali po drugi strani službo z nižjo plačo, a z manjšim tveganjem izgube zaposlitve. Lahko ugotovimo, da ne obstaja statistično značilnih razlik med lanskim in letošnjim letom. Je pa dejstvo, da je slovenska populacija zelo visoko ceni varnost zaposlitve. In je ta varnost zaposlitve celo bolj pomembna od višine posameznikovega osebnega dohodka. Moški so v večji meri kot ženske pripravljeni tvegati, čeprav sprejeti manjšo varnost v zameno za višjo plačo. Potreba po varnosti zaposlitve je relativno največja med srednji izobraženimi, kar je nekako razumljivo, najmanjša pa še vedno večinska, pa med višji in visoko izobraženimi. Potreba po varnosti zaposlitve je večja med tistimi za nižjimi dohodki in pa starejšimi. Toliko z moje strani. Zdaj pa bi dr. Tomšiču predal besedo, da vam predstavi odgovore na nekatera aktualna vprašanja. Zdaj. Hvala za besedo, lepo zdrav še z moje strani. Už lahko pomikal naprej? Ja, se smo tudi to. No, potem, kaj predkratko roko za to. No, prvo vprašanje od teh iz tega aktualnega sklopa, ki smo ga zastavili našim respondentom, je bilo povezano z pokojninsko reformo, ki jo vlada podpira, oziroma ki jo je vlada predlagala nekako in glede katere, kot vemo, se odvijajo kar burne polemike, tudi kar velikih nasprotovanj je deležna, ne samo so strani raznih družbenih skupin, ampak tudi znotraj vladajoče koalicije so precejšnja nesoglasja glede tega, vemo, da stranka Desus se je kar ostro zoprestavila tem reformam. No, kot vidimo iz rezultata tukaj, ne, je velika večina, skoraj tri četrtine anketirancev zavrnila oziroma ne podpira te reforme, medtem ko tistih, ki jo podpirajo, je manj kot 20%, konkretno 17% samo. Nasprotovanje tej reformi je največje med srednje izobraženimi. Ne. Najmanjše sicer, ampak kljub samo ne, večinsko pa je med tistimi z višjimi in visokimi stopnjami izobrazbe. Ne. Največ nasprotovanje je tudi recimo v neki srednji starostni kategoriji ljudi med 35 in 55 let, ne, to imamo več kot 80%, kar je tudi nekako normalno, ne, oziroma pričakovano, ker to so le tisti ljudje, ki bodo nekako deležni sadov takšnih ali drugačnih te reforme.